Dobro jutro, lep pozdrav sem skupaj. Zdaj za začetek je bila tale pravljica iz Istanbula res kar ta prava, ampak zdaj pa čas, da se predstavimo v drugo pravljico, ne, ki se ji reče GDPR ali pa ZVOP 2, ne, ki je pa malo manj pravljica v resnici, ne, ampak jaz verjamem, da bomo skupaj zmogli. Tako da neki vprašanj, ki jih je načel že Marjan, ne, so tudi tista vprašanja, s katerimi se informacijski pooblaščenec največkrat srečuje. Ne. Prvo vprašanje je, kdaj bo ZVOP 2? Ne? In na to mislim, da bomo danes dobili odgovor, oziroma tisti, ki še ne veste. Danes zjutraj je bil ZVOP 2 objavljen na spletni strani Ministrstva za pravosodje. Včeraj zvečer sem jaz nazadnje čekirala, še ni bilo, danes zjutraj pa je objavljeno. Tako da ZVOP 2, osnutek ZVOP 2, tisti prvi predlog, o katerem bo zdaj tekla splošna razprava, mislim, da do 13. novembra, a ne, ta ZVOP 2 zdaj imamo. Drugo vprašanje je, a mi res rabimo data protection officerja? Ne? Tako da tudi na to mislim, da bo Peter odgovoril, še malo več, zlasti koliko je možnosti za skupnega data protection officerja, za zunanjega, za notranjega, kakšni so pogoji, predvsem v javnem sektorju, ne, za tazga data protection officerja, mislim, da je to za Petra vprašanje. Tretje vprašanje, ki pa res najbolj pesti ali pa je saj do zdaj pestilo upravljavce zbirk osebnih podatkov, so pa pravne podlage konkretno pridobitev soglasja za obdelavo osebnih podatkov posameznikov. Zdaj jaz danes res obljubam, da se bom samo omejila, ponavadi mi zmer z prve vrste kažejo še 5, še 4, še 3 minute. Danes obljubam, da bom bistveno manj govorila, da se bom res samo omejila, ker vem, da vsi Petra čakamo, ne? Tudi mi ga zelo čakamo, tako da on ima eno uro, mislim, da ima, pa bi ga lahko bistveno dalj poslušali. No? Tako da danes se bomo pogovarjali, saj kar se mene tiče, o osebni privolitvi, torej o privolitvi posameznika, ki jo mora dobiti upravljalec zbirk osebnih podatkov za to, da njegov osebni podatek lahko obdeluje. Torej, prvo in ključno je kljub vsemu tudi tukaj na tem področju seveda načelo zakonitosti. Ne. V pravu varstva osebnih podatkov velja več načel, 7 je temeljnih načel. Zato, da bomo osebno privolitev nekako lažje razumeli, so pa ključni te tukaj le našteti. Prvi je, seveda, kot že rečeno, zakonitost obdelave. Torej, osebni podatki morajo biti obdelani zakonito, to pomeni, morajo imeti ustrezno pravno podlago za obdelavo. GDPR določa 6 možnih pravnih podlag, to je neke vrste kompilacija med dosedanjimi 8., 9., 10. pa recimo še 12. členom veljavnega, še vedno veljavnega zakona o varstvu osebnih podatkov, ki so nekako strnjene v 6 pravnih podlag. Osebni podatki morajo biti obdelovani pošteno in pregledno.